Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, ljubitelji umetnosti, prisrčno pozdravljeni v galeriji Domžale, ki deluje pod okriljem kulturnega doma Franca Bernika Domžale. Jaz sem danes malo v drugačnem vznemirjenju, lahko rečem, kajti po dolgih letih stojim ponovno tu v nekoliko posebni vlogi in seveda je mi veliko veselje, da lahko prvič, ko nastopam v tej novi vlogi, opravljam to funkcijo v smislu tega, da bomo danes imeli otvoritev in smo prisotni na otvoritvi domžalskega ustvarjalca, kiparja Žige Vojske. In mislim, da je seveda to vedno vesel dogodek in lahko rečemo, da se Žiga na nek način počasi ponovno vrača. Nekajkrat je že razstavljal na nekaterih drugih prizoriščih v Domžalah. Jaz sama se posebno dobro spomnim, pa nekateri med vami prav tako najbrž razstave leta 2004, ki je bila v besedi in ki je bila izjemno zanimiva, saj sta se na razstavi skupaj predstavljala oče in sin. Mislim, da je bila takrat res posebna razstava. Danes je Žiga, potem ko je razstavljal še na nekaterih drugih prizoriščih v Domžalah, prisoten v galeriji Domžale kot na osrednjem likovnem prizorišču. Mislim, da bo to za uvod dovolj in prosim Mojco Grmek, da pove nekaj več o nocojšnji razstavi. Dobro večer. Žiga Vojska je akademski kipar in restaurator mlajše generacije, ki živi in ustvarja v Domžalah. Njegova odločitev za umetniški poklic je bila pravzaprav logična. Saj izhaja iz družine, v kateri so domala vsi njeni člani po očetovi strani, ukvarjajo s takšno ali drugačno umetniško dejavnostjo. Na tokratni razstavi Žiga Vojska predstavlja izbor del iz 15 let svojega ustvarjanja. Že od začetka je v srednji področji njegovega zanimanja kiparstvo, ki nastaja brez visokih stroškov in velikih delovnih naporov, obenem pa je obstojno in odporno na morebitne poškodbe. Tako ga je že v času študija zanimala uporaba lahkih umetnih mas v kiparstvu, predvsem pri vlivanju kipov večjih dimenzij v aluminij. Kasneje se je posvetil ustvarjanju male plastike v klasičnih kiparskih materialih, kot so les, kamen in žgana glina. V zadnjem času pa ga zanima možnost kombiniranja klasičnih materialov z aluminijem in steklom, ter v tem okviru zasledovanje posebnih svetlobnih in vizualnih učinkov. Ne glede na izbiro materiala, Vojska pri snovanju svojih del vselej izhaja iz tradicionalnega kiparstva, iz modeliranja, ki poudarja tridimenzionalnost skulpture, njeno haptično površino in prostor, ki ga s postavitvijo vanj določa. Pri tem je njegov izhodiščni motiv človeška ali redkeje živalska figura, ki jo skozi ustvarjalni proces, v katerem posamezne dele telesa bodi si nesorazmerno poveča, zmanjša ali celo odstrani, bodi si jih nenaravno preoblikuje, spremeni v nosilko svojega notranjega izraza in sporočila. Na vsebinski ravni je kiparstvo Žige Vojska zelo raznoliko. V njegovem opusu najdemo tako dela z mitološko tematiko, kot dela, ki obravnavajo aktualne družbene teme, denimo skulptura z naslovom Happy Shopping Lady. Še največ pa je takšnih, ki bolj ali manj posredno tematizirajo erotiko, spolnost in žensko telo kot predmet estetskega ali telesnega užitka. Najbolj eksplicitno to temo obravnavajo dela, kot so denimo vaza, moška vaza in torzo na podstavku, posredno pa tudi figura, figura na kolenih, figura v kvadratu, sedeči torzo in tako naprej.
Celosten pregled dosedanjega opusa Žige Vojska, ki ga v preseku predstavlja tokratna razstava, pokaže, da je njegovo umetniško ustvarjanje kljub sporadičnosti in posledično pomanjkanju formalne in vsebinske osredotočenosti dovolj iskreno in vztrajno v iskanju identitete, da se lahko nadejemo njegovega nadaljnega razvoja. Hvala. Prej sem poprosila Žigo, da bi tudi sam nekaj spregovoril, kljub temu, da je kipar, jaz upam in sem prepričana, da mu tudi beseda ni tako neblizu. Hvala. Dobar večer. Lepo pozdravljam vsi, da ste prišli na tole mojo razstavo. Hvala Mojca, ker si tako lepo opisala to moje delo, mojo zgodovino. Kar je bilo rečeno, je, ne bi imel toliko dosti za dodati, lahko bi pa še mrče kaj dodal, ne, po drugi strani. Se pravi, razprava bi lahko tekla o tem, kaj se dela, kaj jaz delam, zakaj tako delam in tako naprej. Gre pa dostkrat za to v resnici, da mora človek v tem delu, v tem poslu, da tako rečem, v tem poklicu, moraš pač veliko vlagaš v to lahko, velike stroškov s tem povezanih, velike, dejansko je veliko fizičnih naporov, jaz bolj poskušam stvari narediti čim manj fizičnega napora, pa čim manj stroškov. In zato se recimo lotevam teh aluminijastih stvari, ker so dovolj zdržljive, bi rekel, preživijo neko življenje, neke skulpture, je laže, če se ne razbije ali pa če to povzroča manj nekih stroškov, tudi ko jo prenašaš, ko jo razstavljaš, ko jo narediš, je manj fizično naporno, če je recimo lažja ali pa če se ne razbije in tako naprej. Tako da tukaj je dost v teh stvarih v resnici vklapljam zelo praktični vidik. Je zelo pomembno, je tehnični vidik pri kiparstvu, ker je večinoma kiparstvo povezano dejansko z veliko dela in z velikimi stroški. In je zelo, vseobsegajoča dejavnost, ki zahteva in tehnologijo in tako naprej. Tako da dostkrat ni dovolj časa potem niti za neko filozofiranje ali pa z materialom se zelo ukvarjaš, tako da je potem dostkrat vezana stvar na to tudi. Tako da, kar se tiče tega mojega dela, je pač to, je to zelo pomemben vidik. Tako da, ne. Hvala lepa, da sem, da ste prišli. Ja, lahko prosim. Ne, še videti. Žiga Mojca je prej omenila, pa da je pri vas pravzaprav tudi družinska tradicija. Kako sam čutiš to tradicijo? Mislim, da to Domžalčan in Domžalčan, ki je pravzaprav vemo. Pa kako pa ti v sebi čutiš to družinsko tradicijo? Ali si tu čutil tudi kakšno poslanstvo? Ja, res je, da se to, da nadaljujem to tudi zato, ker je to bilo v nas že nekaj prisotno, a ne? Tako da, verjetno, se zaradi tega bolj lotevam. Se mi pa zdi škoda seveda, ker zadnje čase je veliko slabih odzivov v zvezi s tem, zakaj sploh, zvezi s tem, zakaj jaz delam, da ljudje sprašujejo, zakaj to delaš, kdo to rabi, zakaj se to ima. Meni je fino, na nekateri ljudje pač to drugače gledamo, se nam to fino, nekako fino zdi, ali kaj se, ne. In seveda to nadaljuješ potem, če ti je pač neka stvar všeč in tako da, če to razumeš, če nekaj v tem je. Tako da seveda nadaljujem družinsko tradicijo, ker ima to nek smisel, ker je to fino. Zdaj si rekel, da mnogi sprašujejo, ne, zakaj to delaš. Ti si našel smisel po vseh teh letih iskanj? Ja, seveda, smisel je dovolj, smisel je, če ne drugega, smisel v tem, da se nekaj dogaja. Tukaj smo, družimo se, to je dovolj velik smisel, da to povzroča nek drugačen moment v življenju, v katerih se razmišlja tudi še drugem, ne samo recimo, kaj zem, pač nekateri ljudi razpravljajo tudi še drugem, razen v politiki, recimo, nekaj.
Mogoče še to vprašanje, ne? Prej si rekel, da pač delaš veliko iz aluminija, ne? Ampak sem nekako čutila, da je to bolj po sili razmer. Kater pa je tvoj najljubši material? Ker se mi zdi, da morda to ni najljubši, nekako je tako zvenelo. Ja, to je dejstvo, to ni ravno nek, ni to klasičen material, kipari ravno ne cenijo tega materiala kot nekaj plemenitega, ne, kot nekaj poetičnega. Pač v tem primeru je to, je pa, predstavlja en duh časa, tudi je pa modern, pa lahko rečemo, da je en kič navaden, ne, sem blešči se, ampak pritegne pa uho, ne, moraš pa lešči smimo njega, ne. Tako da, materiali so pa različni, jasno, in vsak je včasih zanimiv. Naravni so pa seveda najbolj prijetni za človeka, to najbolj čuti, ne. Koliko se pa ukvarja z restauratorstvom, glede na to, da je tudi tvoje del področja, tvojega dela in tega dela veliko? Je to tisto delo, ki ga morda upravljaš tudi zaradi preživetja, ali pa, rekla je, tudi še kakšno drugo poslanstvo? Ja, restauratorstvo pa pač, seveda, treba je delati nekaj, ne, možeš samo, da nove ljudje rekla, da pa samo umetniška nekaj stvari delala, da je nekoristen človek, ne. Še bavi se življenje, se s čim drugim koristim, da pravičeš svojo obstoj. Ne, dejansko je tudi zanimivo, tudi v restauratorstvu sem počel že marsikakšne stvari, ko je bilo treba tudi biti ustvarjalen, tako da ni to samo, ni samo mešanje malte ali pa neko brušanje nekega lesa, ampak dostkrat moraš tudi kaj na novo narediti, kaj naslikati, sem mogel tudi kaj in tako naprej. Tako da je tudi treba biti ustvarjalen, ker je tudi naporno zelo, da si delavc pa še pol, da si še umetnik zraven. Zdaj, ker vidim, da praviš, da te mnogi sprašujejo, ne, kaj in kako sploh delaš, ne, zdaj imaš priložnost pa mikrofon, kaj pa v tem trenutku delaš? Ne v tem. Ustvarjalno, malo se slašno. Povej, da nimaš položiti plačno. Ja, v tem trenutku razmišljam o tem, kaj bi bilo treba narediti, da bodo ljudje, če se krok pade, bi bo rekel, wow, noro, tega rabimo več. In se bo zelo kar naslednja razstavka bo tle, ne, bo vrsta od zuni, ker bo ljudje hoteli si to videti, ne, in pač mogoče bo celo kakšna dražba, ne, bo ljudje hoteli na mesto, ker banka ni več zihar, jaz sem najbolj vzel, tako da mogoče je to boljša naložba. Naložba umetnosti je vsekakor dobra naložba in mene veseli, da si tako optimističen. Mislim, da je bilo prav, da smo slišali tudi, kako Žiga razmišlja, da nam je postal še bližji. Jaz bi s tem rekla, da je današnja razstava, kiparska razstava Žige Vojska odprta. Povabila bi vas vse še na vodeni ogled, ki bo v četrtek 17. aprila ob 18. uri. In pa na ustvarjalno soboto v galeriji, ki bo pa v soboto 12. aprila ob 10. uri. Mislim, da bosta to dva zanimiva dogodka. Vas vse pa ob tem, da smo povedali in odprli današnjo razstavo, vabim tudi na druženje. Hvala lepa, ker ste prišli v tako velikem številu. V imenu Žige. Thank you.